Kaj me čudno gledate? Ta gmota ima svojo gravitacijo. No, se tako hudo ni, ne? Ampak s kakim super natančnim instrumentom bi jo pa že lahko izmeril. Z tega kota izgleda kot čisto navaden jumbo kombi, ne? No, z tega pa kot razred S. Gre za tretjo generacijo Mercedes-Benzovega Sprinterja in tole niti ni pojavil v največji možni obliki. Od 4 dolžin, ki so na voljo, je tole tretja, predzadnja. Dobre 3 cm pod 7 mm meri v dolžino, lahko pa si omislite še 40 cm daljšega. Jasno, da vas kot družinskega človeka takšen kombi ne zanima, razen če imate ducat otrok in potem iščete Sprinter Tourer. Tako opremljenega tovornega Sprinterja pa niti velike firme ne bodo kupovale za svoje voznike. To kupiš, če imaš svojo firmo in ga sam voziš. Zakaj? Ker je tule zaslon z vmesnikom iz razreda A in ker se z njim lahko pogovarjam kot z razredom A. Hey Mercedes, How can I help you? what's my range? You can still drive 0 kilometers. Mogo še tankati. Ker volan praktično enak kot v razredu E, ker tudi sedeži niso nič manj udobni kot so tam in ker je volan globinsko nastavljiv praktično enako kot pri vseh ta nizkih Mercedesih. Ker imam obvolanski ročici za prestavljanje kot v modelih AMG, ker imam korikvercem 360-stopinjski pogled, pač počutje tule notri nasprotuje dejstvu, da sedite v delovni muli. Izdaga samo to, da vsem skozi strešno okno vidite pleša. 14 kubikov. V praksi to verjetno pomeni kakšna sedežna kredenca, mogoče krava ali 2 pa še manjša kuhinja. No, prostora je recimo za 38 prtljažnikov razreda A. Vem ja, neumna primerjava, pač veliko. Streha tudi ni najvišja, lahko si omislite posebno visoko, ampak že pri tej višini 2,6 metra boste morali paziti na nizke balkone. Ta stranska drsna vrata, ki so le na desni strani, so dokaj težka in se lahko zapirajo z električnim pomagalom, ki vas bo stalo slabih 370 €, ampak se splača. No, zadnja vrata pa se odpirajo le do kota 180 stopinj, kar zna biti tečno, če ste omejeni s prostorom. Vredno je še razmisliti o aluminijasti zaščiti za lesen pod, pa seveda pri zadnjih vratih za notranje obloge, če ga nočete prehitro obribati, ker je pač Mercedes. Za 2325 kg se sploh ne pelje slabo, dokler je prazen. Če ga po romunsko napolnite, pa ne vem, ker nimam doma krobe, da bi ga po romunsko napolnil. Ampak je vse zelo brezskrbno, predvsem zaradi kamer, ki res pomagajo pri takšni gmoti. Si niti ne predstavljam, kako bi ga mogel manevrirati, če jih ne bi bilo. In pa zaradi 7-stopenjskega menjalnika 7G Tronic Plus. Ta res odločno in odlično prestavlja točno takrat, ko je to potrebno. Motor je že poznan, 2,1-litrski turbodizelski 4-valjnik, od sebe da 120 kW moči, torej 163 konjev in 360 Nm navora, kar je praktično vedno dovolj. Moč žene na zadnji kolesi, kar omogoča več okretnosti, ker sta sprednji kolesi manj obremenjeni, pa tudi nekaj več oprijema, ko je vozilo obteženo. Ko je prazen, pa je žal obratno. Mi je hitro zakopal, ko je zunaj minus in je včasih potrebno malo več zaleta. Zvezda na nosu se torej pozna povsod, za konec pa še pri ceni. Takšen v osnovi stane slabih 37, tale s kupom dodatne opreme pa dobrih 57 €. Ja, cena je kar zajetna, ja? Ampak poglejte, koliko pleha dobite. In v tem primeru tudi enega najbolj vsestransko prijetnih in elegantnih velikih dostavnikov.